A veš, kaj je Pocket Rocket ali pa Hot Hatch? To. 204 konji, Hyundai i20N. Pet malo bliži. Take luškene bremzice, rdeča čeljust, ful taki lepi rdeči dodatki. Hud spoiler. Dejansko je ful hud. Pa taka kar velika izpušna cev, iz katere ekstremno lepo poka. Nič ne čujemo. No, zdaj se jo stoji, boste v testu videli. N je pri Hyundaiu res una črka, ki jo imajo eni za M, pa R, pa ne vem kva še vse. Pri nas ga je vozil tudi Rok Turk z nami, kar boste tudi vdaj videli. Avto res leti. Spredi ima zaporo diferenciala, mehansko. Pa zdaj le bolj stoji, zaradi tega, ker ima že čist prazen tank, tako da upam, da bom pršel dol z rakitne. Jač pa, kva ima 1.6 turbo, smo rekli, 204 konje, 6.7 do 100. Pa koliko navora? Fin, ne vem, fin ročen menjalnik, daj ne me zdaj s temi, no. Fin ročen menjalnik, pa te pravo ročno, pet pogledat. Aha, pa še neki. Tle ima en knof, rev meč, ta pomaga pri prestavljanju dol, pa tale knof N, ta je sploh the best. Ker si vklopaš program N in fajn poka. Drugač pa 274,4. Metra. Newton metra, ja. No, super. To je to, pa pet vratima, no, če ima se slučajno otroke kdaj zakampelati.